Izpred kamer pa v gozdove. Pri nas jih imamo v izobilju, po svetu pa jih posekajo preveč. Satelitskih posnetkov je namreč razvidno, da vse hitreje izginja največji gozd na svetu, brazilski deževni gozd. Rečemo mu tudi pljuča planeta, saj proizvede več kot 20% kisika na Zemlji. Prav zato je podatek o izginjanju še posebej zaskrbljujoč. Brazilski deževni gozd po mnenju številnih znanstvenikov pripomore k počasnejšemu globalnemu segrevanju. Drevesa za rast namreč porabljajo ogljikov dioksid in tako zmanjšujejo segrevanje Zemlje. V tem procesu nastaja še kisik, zato je brazilski deževni gozd s številnimi rastlinami eden največjih virov kisika na svetu. V enem letu je v Braziliji izginilo skoraj 6000 kvadratnih kilometrov tropskega deževnega gozda, kar je več kot recimo četrtina Slovenije. V primerjavi s prejšnjim letom se je izsekavanje povečalo skoraj za tretjino. Številni sekajo drevesa, da prodajo les, pridobijo nove obdelovalne površine in pašnike ter gradijo ceste. Izsekavanje deževnega gozda brazilske oblasti slabo nadzorujejo, zato ga je vedno več. Ne izginja pa le brazilski deževni gozd. Na zemljevidu je mogoče opaziti območja, kjer je izsekavanja največ. Vsako leto na Zemlji izgubimo površino gozdov veliko za dve Sloveniji in pol. Izsekavanje gozdov med drugim zmanjšuje živalsko in rastlinsko raznolikost, pospešuje odnašanje zemlje, povečuje možnost poplav, z izginjanjem gozdov pa izginja tudi zaščita pred vetrom. Obenem se zmanjšuje proizvodnja kisika in zaščita pred globalnim segrevanjem. Zato se okoljevarstvene organizacije zauzemajo za strožji nadzor nad izsekavanjem gozdov. Kako lahko tudi sami pripomorete, da bodo gozdove čim manj izsekavali, pa si preberite na naši spletni strani.